Oczywiście. Cywilny. Ne razumem vprašanja. Mi imamo premalo pravic, v tem je problem, zato je pa DSI pa AIPA. Tako da upam, da bomo imeli še več pravic. Da čutimo. Točno kakšne so pravice, ne vem. Vse to ne, ne vem. Zato me lahko folke skorišča. Pa prideš, odigraš, pa greš. Ja, pravica je, da podpišeš pogodbo, pa te pa v pogodbi marsikdo lahko, marsikdo za, marsikdaj zafrkne. Eno je honorar, to je druga zadeva. Naše pravice so zaenkrat še zelo okrnjene. Pravic ni, dolžnosti pa imamo. Naše pravice so tvoje pravice. Naše pravice so borne. Naše pravice so zaenkrat mizerne, borimo se za več njih, zaenkrat imamo samo pravico za blank tape levi, borimo se pa, da bi dobili še kakšno drugo.